Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V nocojšnji oddaji Strokovnjak svetuje je z nami strokovnjakinja in sicer gospa Rosvita Novak, vodja kadrovsko-pravnega področja podjetja Trgotur. Dobro večer. Dobro večer. Lahko bi rekli, da ste že kar naša znanka. Ja, pa res. Danes bova govorili oziroma boste vi bolj odgovarjali, jaz pa spraševala o pravicah in dolžnostih iz delovnega razmerja. Delovno razmerje je vedno zelo zaželena stvar pri vsakem posamezniku. Mora pa biti nekaj dolžnosti, nekaj pravic, da je vse tako, kot mora biti. In verjamem, da bova razjasnili marsikatero dilemo, stisko, nevednost, ki se pojavlja. Tako ste nekako razdelili vprašanja med pravice in dolžnosti pred sklenitvijo delovnega razmerja in potem v času, a ne? Pa malo tudi po tistem, ko delovno razmerje preneha. Torej imamo tudi pred sklenitvijo delovnega razmerja, tako tisti, ki se zaposlijo, kot delodajalci določene dolžnosti, pravice. Absolutno. Morda najprej samo pojasnim sam pojem delovnega razmerja, ki je v bistvu pogodben odnos med dvema strankama, to je delodajalcem in pa delavcem. V praksi nekako prevladuje domneva, da tukaj ne gre za odnos dveh enako močnih pogodbenih strank. In sicer je tukaj delavec kot iskalec zaposlitve, in pa tisti, ki potem opravlja delo za delodajalca, velja za šibkejšo stranko. Zaradi česar je pač seveda to šibkejšo stranko na nek način potrebno zavarovati. Želela bi takoj na začetku najinega pogovora izpostaviti, da so pravice in obveznosti iz delovnega razmerja vzajemne. Kar pomeni, pravica ene stranke je hkrati obveznost druge in obratno. In tudi lahko obe stranki ena od druge zahtevata izpolnitev svojih pravic, ki so obveznost druge stranke. Da se torej vzpostavi ta enakovreden partnerski odnos med pogodbenima strankama delovnega razmerja, je zato poskrbela zakonodaja in sicer na mednarodni in pa seveda tudi na državni ravni. Naša nacionalna zakonodaja je usklajena z mednarodnimi zahtevami. Krovni akt je zakon o delovnih razmerjih pri pravnih pravilih, ki urejajo delovna razmerja. Velja stroga hierarhija, kar pomeni, da nižji, v narekovaju nižji pravni akti morajo biti usklajeni z više rangiranimi in lahko v primeru, da pravice delavcev urejajo drugače, kot jih ureja krovni zakon, ki je v Sloveniji zakon o delovnih razmerjih, lahko te pravice uredijo samo ugodneje za delavca, razen v posameznih poglavjih, za katere pa sam zakon o delovnih razmerjih reče, da so lahko urejene drugače in ta drugače pomeni tudi manj ugodno, kot je določeno v zakonu o delovnih razmerjih. Poleg samega zakona o delovnih razmerjih, ki je v Sloveniji leta 2003 zamenjal zakon o temeljnih pravicah iz delovnega razmerja, ki je veljal še v Socialistični federativni republiki Jugoslaviji, urejajo področje delovnega prava še posamezne kolektivne pogodbe, bodi si na nivoju panoge ali delodajalca, potem splošni akti delodajalca in pa seveda lahko s sporazumom oziroma s pogodbo o zaposlitvi medsebojne pravice uredita tudi delodajalec in delavec. In ko ste govorili o tem partnerskem razmerju, ki mogoče ni čisto partnerski, a ne, je recimo pomembno, da se tako delodajalec kot tudi tisti, ki sklepa, torej ki vstopa v to delovno razmerje, tega zave? Absolutno. In mislim, da se tega odnosa vsi zaposleni kot tudi delodajalci zavedamo.
In iz tega razloga tudi ustrezno nastopamo v tem pravnem odnosu. Predvsem se moramo oboji zavedati, da je to področje pravno zelo natančno regulirano in da smo oboji zavezani k spoštovanju pravil, ki so zapisana. In da kršitev pravil tako za eno kot za drugo stranko lahko pomeni negativne posledice, pa morda o teh posledicah, ki se lahko zgodijo zaradi kršitve posameznih pravil, spregovoriva tekom najinega današnjega pogovora. Ali imata tako delodajalec kot delavec pred sklenitvijo delovnega razmerja že kakšne obveznosti, dolžnosti, pravice? Absolutno. Delodajalec vsak preden sploh zaposli posameznika na določeno delovno mesto, mora takšno prosto delovno mesto javno objaviti. Način objave, torej kaj bo zanj veljalo kot javno, določa v večini primerov delodajalec sam, so pa posamezne izjeme, ko je dejansko potrebno prosto delovno mesto objaviti preko Zavoda za zaposlovanje. Sicer pa zadošča, da delodajalec objavi prosto delovno mesto v občilih oziroma na način, ki je prosto dostopen komorkoli. Pomeni, lahko objavi na svoji spletni strani, lahko zmeraj objavlja preko Zavoda za zaposlovanje, preko Facebook portala, na lastni oglasni deski, ki je seveda na takem mestu, da lahko katerikoli mimoidoči to oglasno desko tudi vidi. Torej, da je javno dostopna. Tako, javno dostopna. Se je nam zgodilo, da so delodajalci vprašali, ali lahko objavijo prosto delovno mesto, ne vem, v jedilnici, kjer imajo organizirano prehrano med delovnim časom, ali pa, ne vem, v proizvodnih prostorih. To zmeraj odsvetujemo, zato ker ta prostor ni javno dostopen. Torej, oglasna deska v veži, v tajništvu, če lahko do tja dostopa kdorkoli, je pa že javno, velja za javno objavo prostega delovnega mesta. Kaj pa recimo, ko slišimo kakšne preizkuse, ki so potrebni, tako. Ali so, bom rekla, zakonsko opredeljeni? Tako. Objava prostega delovnega mesta je pravzaprav samo ena izmed zahtev zakona pred samo sklenitvijo delovnega razmerja. Seveda mora delodajalec potem na podlagi prejetih prijav izbrati ustreznega ali več ustreznih kandidatov, za katere lahko potem predvidi predhodni preizkus. Ko enega ali pa tudi več kandidatov preizkusimo, ali se bo obnesel na tem delovnem mestu, za katerega se bo sklenila pogodba o zaposlitvi. To je potrebno narediti z pisnim dokumentom, pogodba o predhodnem preizkusu. Priporočamo, da delodajalec takšnega delavca zavaruje za primer poškodbe pri delu. Opozarjamo pa, da ta delavec ne sme biti vključen v redni delovni proces. Kar pomeni, ta delavec ne sme biti sam prepuščen na določen stroj in tam že opravljati delo. Delo mora ves čas opravljati pod nadzorom delodajalca, nekega pooblaščenega delavca pri delodajalcu. Delavec mora biti seznanjen z varnim načinom opravljanja tega dela in se tudi zavedati, da mora pravzaprav spoštovati navodila, ki so mu bila dana, da opravlja ta predhodni preizkus. Opozorila bi tukaj na obveznost delavca, da v izbirnem postopku, torej ko se prijavlja na prosto delovno mesto, sporoča delodajalcu resnične podatke. Najbolje je, da te podatke tudi podkrepi z ustreznimi dokazili o morebitni izobrazbi, o otrocih, ki jih ima, saj so napačni podatki, ki bi jih morda delodajalec ugotovil kasneje, ko je že delovno razmerje sklenjeno oziroma sklenjena pogodba o zaposlitvi, lahko razlog za izredno odpoved pogodbe o zaposlitvi. Pred samim nastopom dela oziroma pred sklenitvijo pogodbe o zaposlitvi delodajalcem priporočamo tudi, da delavce ustrezno usposobijo za varno delo, kar je tudi zakonska zahteva po zakonu o varnosti in zdravju pri delu, in jih tudi preizkusijo, ali so zdravstveno sposobni opravljati to delo. To pomeni zdravniški pregled že pred nastopom? Absolutno. Nekateri delodajalci ne predpisujejo zadostnega pomena predhodnemu zdravstvenemu pregledu.
Ampak v primeru, da dejansko delavec ima določene kronične težave in mi tega pred nastopom dela nismo ugotovili, lahko delodajalec utrpi škodljive posledice te kasnejše ugotovitve, ko bi recimo čez en mesec poslal delavca na obdobni zdravniški pregled, ker ga pač prej ni utegnil poslati. Hkrati delovno razmerje in pogodba o zaposlitvi je že bila veljavno sklenjena. Delavec je že začel izvajati obveznosti in pridobil pravice iz delovnega razmerja. In s takim delavcem, za katerega bi naknadno ugotovili, da je nesposoben opravljati delo iz zdravstvenih razlogov, ki so bili oziroma bi lahko bili ugotovljeni že pred začetkom opravljanja dela, bo treba s takim delavcem začeti postopek odpovedi pogodbe o zaposlitvi. Tako da absolutno vsem delodajalcem toplo priporočamo, da ne sklenejo pogodbe o zaposlitvi z nobenim delavcem, dokler predhodno ne ugotovijo njegovega zdravstvenega stanja. Pa recimo, če mi moj delodajalec da zdravniški pregled, ki sem ga jaz opravila recimo v tem podjetju in grem z njim v drugo podjetje, je to dovolj? Torej, da prinesem s seboj zdravniško spričevalo? To je zelo mejno področje. Bolj spada na področje varnosti in zdravja pri delu in tudi oni najbolj znajo dati pravilni odgovor na to vprašanje. Ja, zelo pogosto se pojavlja ta dilema, ali lahko prenesem zdravniško potrdilo, da sem sposoben opravljati delo od predhodnega delodajalca k novemu. Na prvem mestu bi tukaj morali ugotavljati, ali gre za enako delovno mesto. Se pravi, ali so čisto enake nevarnosti na tem delovnem mestu, ki ga bom opravljala sedaj, kot na prejšnjem delovnem mestu. Ali sta oceni tveganja obeh delovnih mest identični, zdravstvena ocena identična. Če bi vse to potrdili, pomeni, delodajalec bi moral pridobiti oceno tveganja prejšnjega delodajalca in zdravstveno oceno prejšnjega delovnega mesta in oboje primerjati s svojim. V takem primeru bi nekako upala reči, ja, lahko uporabite staro zdravniško potrdilo. V vsaki drugi okoliščini pa te ne bi tukaj si olajševala zadev, pa morda prihranila nekaj evrov, ampak bi kar rekla, ne, dejte raje delavca, ko se zaposli, se če gre za lažje delovno mesto, v narekovaju lažje glede nevarnosti, ki obstaja na delovnem mestu, se periodika lahko določi na 5 let, pa bo potem to zdravniško spričevalo veljalo za naslednjih 5 let in toplo priporočam, da pred nastopom dela vsak delodajalec preizkusi zdravstveno sposobnost delavca in se ne zadovolji s prenešenim zdravniškim potrdilom. Pa recimo, če bi delodajalec rekel, dobro, lahko prinesete tistega iz predhodnega podjetja, pa ga mogoče delodajalec iz prejšnjega podjetja ne želi dati, kaj pa v tem primeru? To ni njegova obveza. Zdravniško potrdilo je pridobljeno za tega delodajalca, za seveda tega delavca, za točno to delovno mesto. In tukaj jaz ne vidim nič spornega, če ta delodajalec tega potrdila ne želi dati. Je seveda to en osebni podatek, ki je vezan na posameznika, ampak je ta osebni podatek tako zelo odvisen od opravljanja dela, da se mi tukaj ne zdi nič spornega, če delodajalec tega ne bi želel prepustiti naslednjemu delodajalcu. Mogoče še preden greva kar na trajanje delovnega razmerja, torej ko se pogodba sklene, kaj pa kriteriji? A je delodajalec dolžan objaviti kriterije, ko recimo objavi delovno mesto? Seveda delodajalec je dolžan sprejeti določene pravilnike, to od njega zahteva zakon o delovnih razmerjih in drugi zakoni z področja delovnega prava. In v njih, predvsem v pravilniku o organizaciji, mora tudi opredeliti pogoje, kriterije, ki jih morajo posamezniki izpolnjevati za zasedbo posameznega delovnega mesta. In predvsem z razlogom, da se izogne poplavi prošen, priporočam seveda, da opredeli posamezne kriterije, ki jih želi, da jih kandidati izpolnjujejo ob prijavi na razpisano prosto delovno mesto. Načeloma kriterije, ukolikor delodajalca ne zavezujejo kolektivne pogodbe, določa delodajalec sam,
se pravi tiste, ki so potrebni, da jih kandidat izpolnjuje za zasedbo delovnega mesta. So pa seveda tudi določeni poklici, kjer so pa potrebni določeni certifikati, znanja, izpiti, ki jih mora kandidat že izpolnjevati, predno sploh lahko kandidira za ta delovna mesta. Tam je pa delodajalec strogo vezan na zakonodajo in ne more mimo tega zaposliti nekoga, ki morda ne bi izpolnjeval teh pogojev. In kdaj potem sploh nastane delovno razmerje oziroma kdaj se začnejo uresničevati pravice, obveznosti iz delovnega razmerja? Samo delovno razmerje se sklene s pogodbo o zaposlitvi. Ker pa je običajno datum sklenitve pogodbe o zaposlitvi drugačen, kot je datum nastopa opravljanja dela, se začnejo pravice in obveznosti iz delovnega razmerja dejansko udejanjati na dan, ko delavec nastopi delo in začne delo opravljati. Oziroma dan, ki je naveden v pogodbi o zaposlitvi kot dan začetka opravljanja dela. Vsak delavec mora, če naj bo delovno razmerje veljavno sklenjeno, začeti delo opravljati na dan, ki je določen v pogodbi o zaposlitvi. Obstajajo seveda opravičljivi razlogi, ko delavec ne nastopi dela, pa je delovno razmerje vseeno sklenjeno, recimo nenadna bolniška, pač vsi razlogi, zaradi katerih smo lahko mi doma, ko že je delovno razmerje v teku. Govorili sva, kdaj se začnejo uresničevati te pravice in obveznosti, torej z datumom nastopa dela razen v primeru, recimo, tako kot ste rekli, nenadne bolniške ali česarkoli. Tako. Če v pogodbi o zaposlitvi pa datum ni določen, se pa smatra, da se tudi pravice iz delovnega razmerja začnejo uresničevati na dan, ko je bila pogodba o zaposlitvi sklenjena. Tukaj bi delodajalce opozorila morda na pomembno obveznost, ki jo morajo izpolniti, preden delavec dejansko začne opravljati delo. In to je prijava delavce v obvezna zavarovanja. Vsak delavec, preden začne dejansko opravljati delo na delovnem mestu, mora biti prijavljen z M1 obrazcem v obvezna zavarovanja preko zdravstva, se pravi Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. O tej prijavi je delavca tudi potrebno ustrezno pisno obvestiti, kar lahko naredite s fotokopijo tega obrazca proti njegovemu podpisu, da je dejansko prijavo prejel. Kje so urejene pravice in obveznosti? Ja, omenila sem že, da je krovni akt v Sloveniji zakon o delovnih razmerjih. V letu 2013 smo dobili prenovljenega, ki pač na novo ureja medsebojne pravice in obveznosti. Ob tem pravice urejajo tudi kolektivne pogodbe, splošni akti delodajalca in pa pogodba o zaposlitvi. Morda se tukaj zamudim nekoliko pri splošnih aktih oziroma pravilnikih delodajalca, ki jih lahko oziroma nekatere mora sprejeti delodajalec. Namreč zakon o delovnih razmerjih od delodajalca, ki zaposluje več kot 10 delavcev, zahteva, da sprejme pravilnik o organizaciji dela, v kateri opredeli način upravljanja dela, pogoje, ki so potrebni za zasedbo posameznega delovnega mesta in podobno. Potem zakon o varnosti in zdravju pri delu predvideva oziroma zahteva od delodajalca, da sprejme pravilnik o prepovedi uživanja alkohola oziroma uredi to področje uživanja alkohola pri sebi. Enako je s prepovedjo trpinčenja na delovnem mestu. Vsak delodajalec mora imeti sprejet pravilnik, na kak način preprečuje trpinčenje, mobing na delovnem mestu. Zakon o varstvu osebnih podatkov določa, da mora delodajalec, ki zaposluje več kot 50 zaposlenih, imeti urejeno pisno, se pravi spet s pravilnikom, področje varovanja osebnih podatkov in da mora informacijskemu pooblaščencu sporočati zbirke, ki jih z namenom poslovanja vodi o zaposlenih, torej zbirke osebnih podatkov. Seveda pa lahko delodajalec tudi druga področja uredi s pravilniki z nekimi internimi pravili, zato da nikoli ni dvoma, kaj pri njem dejansko velja. In to namesto, da se vsakič znova pred problemom, ko se pojavi pred problemom, sprašuje, na kak način bomo to rešili, lahko že vnaprej pravila predpiše in veljajo tako za njega kot za delavce. In se marsikateri dvom na tak način razblini.
Kje pa potem vstopi, če tako rečeva, kolektivna pogodba, recimo, ali pa individualna pogodba? Kolektivna pogodba je pogodba, kjer z medsebojnim dogovarjanjem med delavci in delodajalcem oziroma predstavniki delavcev in pa predstavniki delodajalcev urejamo kolektivne pravice delavcev in pa obveznosti obeh pogodbenih strank, bom raje rekla. Tukaj gre potem za kolektivna pogajanja, ko se obe stranki medsebojno dogovorita, na kak način bosta zapisale posamezne pravice in obveznosti. Kolektivne pogodbe poznamo na nivoju celotne države, ko veljajo za posamezno branžo, lahko pa tudi pri delodajalcu, kjer je organiziran sindikat, pravilnike sprejmejo v obliki kolektivne pogodbe, pomeni z medsebojnim pogajanjem, ukolikor je seveda sindikat organiziran na tak način, da se v ta pogajanja poda, spusti, sicer pa je v glavnem vloga predstavnikov delavcev, bodi si, da so to sindikati ali delavski zaupnik, svet delavcev, da v postopku sprejemanja pravilnikov podajo svoje mnenje. Kaj pa recimo, glede na to, da vemo, da delovno razmerje traja nekaj let, a ne? Da se recimo v tem času spremeni zakon, spremeni kolektivna pogodba, spremeni mogoče akt delodajalca. Kaj pa potem? V primeru pa bom šla kar lepo po vrsti. Se pravi, če se spremeni zakon in imamo v podjetju sprejeto bodi si kolektivno pogodbo, bodi si pravilnik in pa seveda vsi zaposleni imamo svojo pogodbo o zaposlitvi. In pravilnik v posamezna določila poseže, ne pravilnik, zakon o delovnih razmerjih poseže v ta zapisana pravila. Takoj z začetkom veljavnosti zakona začnejo veljati vsa pravila, ki so ugodnejša za delavce. Pomeni vsa določila, ki so kjerkoli drugje kot v zakonu zapisana in so manj ugodna za delavca, se spregledajo. Vse, kar je pa manj ugodno zapisano za delavce v teh pravnih aktih, pa bo začelo veljati šele takrat, ko bomo vse podrejene akte spremenili. Pomeni, prilagodili kolektivno pogodbo, prilagodili pravilnike pri delodajalcu in seveda tudi pogodbe o zaposlitvi. Imamo pa različne vrste delovnih razmerij. Ja, ena poznamo za določen čas, za nedoločen čas, pa verjetno še kaj. Praviloma se po zakonu o delovnih razmerjih delovno razmerje zmeraj sklepa za nedoločen čas. Želja tistih, ki so sprejemali zakon o delovnih razmerjih, je bila zelo jasna in tudi inšpektorjev se še zdaj vidi, da tudi oni zelo strogo nadzirajo delovna razmerja, ki so sklenjena za določen čas. Ker si zakonodajalec želi omejiti sklepanje pogodb o zaposlitvi za določen čas, je tudi natančno določil oziroma omejil možnosti, kdaj lahko sklepamo pogodbo o zaposlitvi za določen čas in prav primeroma naštel v alinejah, kdaj je torej lahko pogodba sklenjena za določen čas in kakorkoli mimo teh razlogov sklenjena pogodba za določen čas je nezakonita in se avtomatično šteje, da je takšna pogodba bila sklenjena za nedoločen čas. Razloge za sklenitev pogodbe o zaposlitvi za določen čas lahko širijo tudi kolektivne pogodbe oziroma celo omogočajo, da se posamezni kriteriji lahko sploh uporabljajo. Namreč eden izmed razlogov, ki je naštet kot možnost za sklenitev pogodbe o zaposlitvi za določen čas je projektno delo, ampak to projektno delo lahko uporabljamo samo v primeru, če ga opredeljuje kolektivna pogodba. Tako da lahko vidimo, da pravzaprav zakon je dal to možnost, ampak samo v primeru, da ga podpre to projektno delo tudi kolektivna pogodba, lahko to alinejo uporabimo, v nasprotnem primeru sploh ne moremo te alineje uporabljati. Ampak takole, mogoče po občutku, je teh pogodb po zaposlitvi sklenjenih za določen čas v zadnjem času kar veliko. Nekako se jaz tole vašo izjavo ne bi strinjala.
Bilo je težnja k tovrstnim pogodbam. Pred letom 2013 so delodajalci zelo radi uporabljali to obliko. In to predvsem iz razloga, ker so lahko na tak način delavca nekako preizkusili. Sklenili so z njim pogodbo o zaposlitvi za 2-3 mesece in so ugotovili, ali dela na tak način, kot njemu ustreza, in se potem odločali za morebitno podaljšanje pogodbe, ali pa so kar z njim sklenili pogodbo o zaposlitvi za nedoločen čas. Morda tukaj kot zanimivost za lažje razumevanje, zakaj razlika po novem zakonu. Ko pa dejansko opažamo, da se delodajalci nekoliko lažje odločajo za sklenitev pogodbe o zaposlitvi za nedoločen čas. Namreč prejšnji zakon je prav tako kot zdajšnji vseboval možnost poskusnega dela ob sklenitvi pogodbe o zaposlitvi, bodi si za določen ali nedoločen čas. Vendar je zelo omejeval možnost odpovedi oziroma zahteval je od delodajalca, da se preizkusno obdobje, se pravi obdobje poskusnega dela, izteče in šele potem se lahko takšna pogodba prekine zaradi neuspešno upravljenega poskusnega dela. In če čisto praktično prikažem, delavec, z delavcem smo sklenili 6-mesečno poskusno obdobje, že po enem mesecu nam je jasno, da pogojev za opravljanje dela ne bo nikoli izpolnil in moramo z njim nadaljevati delovno razmerje še nadaljnjih 5 mesecev, torej do izteka 6-mesečnega poskusnega obdobja. Novi zakon o delovnih razmerjih pa je to zdaj spremenil in določil odpovedni rok v primeru, da katerakoli stranka, se pravi delavec ali delodajalec, med trajanjem poskusnega dela ugotovi, da nista za skup. Bodi si, da delavec ugotovi, da tega ne zmore upravljati, da delovna sredina ni njemu ustrezna. Enako delodajalec ugotovi, seveda na podlagi natančno določenih, vnaprej določenih kriterijev, da delavec poskusnega dela ne bo opravil uspešno, lahko takoj sprejme negativno oceno poskusnega dela in delavcu odpove pogodbo o zaposlitvi iz razloga neuspešno upravljenega poskusnega dela. In ta možnost poskusnega dela in takojšnje prekinitve pogodbenega razmerja daje delodajalce možnost, da se ne poslužujejo več toliko pogodbe o zaposlitvi za določen čas, ker lahko varno preizkusijo delavca s poskusnim delom in tako z njim tudi prekinejo delovno razmerje. Ampak vendarle, če delodajalec sklene z delavcem pogodbo za določen čas, kako je s podaljševanjem te pogodbe, kako je recimo s tem, ko gre ta pogodba proti koncu, ali je delodajalec dolžan povedati delavcu, da se bo pogodba iztekla? Torej, pogodbo o zaposlitvi za določen čas za posamezno delovno mesto lahko sklenemo za obdobje največ 2 let. Pomeni tudi vsa podaljševanja v narekovaju, so lahko za maksimalno obdobje 24 mesecev. V primeru, da delavec po izteku pogodbe o zaposlitvi za določen čas še zmeraj za delavca opravlja delo, to delovno razmerje preide v nedoločen čas, brez da bi moral delavec podpisati kakršnokoli novo pogodbo o zaposlitvi. Se pravi, enaka je posledica, kot če je pogodba o zaposlitvi za določen čas sklenjena izven dovoljenih razlogov ali v nasprotju z zakonom. Ko se pogodba o zaposlitvi za določen čas začne iztekati, delodajalec pravzaprav ne rabi obveščati delavca o tem, da se izteka njegovo obdobje. Zadošča že, da preprosto delavca odjavi iz obveznih zavarovanj, potem ko se delovno obdobje izteče. Vsekakor pa ni nič narobe oziroma je priporočljivo, da delavca kak dan, dva vnaprej obvesti, zato da res ne obstaja noben dvom, da delodajalec nima namena podaljšati delovnega razmerja z delavcem, da ne bi kakorkoli prišlo do napačnega razumevanja. In kaj v primeru, recimo, če mi delodajalec potem, ko imam z njim sklenjeno pogodbo za določen čas, ne ponudi sklenitve nove pogodbe. A
a imam kakšne pravice, recimo, če je to zunaj teh 24 mesecev? Torej, da bom zdaj čisto prav razumela, pomeni, delo smo opravljali ves čas na istem delovnem mestu več kot 24 mesecev. Seveda bi lahko v takem primeru, če bi si delodajalec po izteku teh 24 mesecev, mi še opravljamo nekaj dni ali pa celo kak mesec, delo na tem istem delovnem mestu, zahtevali preko pristojnih institucij, da se nam delovno razmerje spremeni v delovno razmerje za nedoločen čas. Jaz bi takšnemu delavcu predlagala, da se seveda najprej pogovori z delodajalcem. Če pa bi delodajalec še zmeraj ustrajal, da pride do prekinitve delovnega razmerja, bi pa seveda moral v tem primeru uporabiti postopek odpovedi pogodbe o zaposlitvi oziroma delavec bi v takem primeru, če delodajalec ne bi speljal postopka odpovedi pogodbe o zaposlitvi, lahko ugovarjal in od delodajalca zahteval razveljavitev nezakonite odpovedi pogodbe o zaposlitvi. Pa ima delodajalec kakšno obveznost ob prenehanju pogodbe o zaposlitvi za določen čas? Ja, zakon o delovnih razmerjih določa za delavce, ki se jim izteče obdobje, za katerega je bilo sklenjeno delovno razmerje, da mora takšnemu delavcu izplačati odpravnino. In sicer za prvo leto dela, ne glede na to, koliko mesecev dejansko delavec opravlja delo, en teden, mesec ali pa dejansko 12 mesecev, gre delavcu ena petina povprečja njegove plače, ki jo je prejemal v zadnjih 3 mesecih. V primeru, da pa delovno razmerje traja več kot eno leto, pa še za vsak mesec dodatnega dela, dodatni sorazmerni del od te ene petine, se pravi ena dvanajstina od ene petine. Hkrati mora delavcu zagotoviti tudi možnost izrabe sorazmernega dela letnega dopusta in pa delavec je pridobil pravico do sorazmernega dela regresa, glede na trajanje seveda delovnega razmerja. Kaj pa v primeru spremembe delodajalca? Uh-huh. Je potrebno podpisati novo pogodbo, tudi če gre za delo za določen čas? Seveda, pogodbe o zaposlitvi za določen in nedoločen čas so v teh primerih izenačene. Seveda je pa tukaj potrebno izpostaviti, ali gre za spremembo delodajalca na podlagi prenosa podjetja, ali je kak drug razlog. Predvidevam, da ste mi vi vprašali za primer prenosa delodajalca. Je v praksi tako, da delodajalec prevzemnik prevzema vse pravice in obveznosti iz delovnih razmerjih od delodajalca prenosnika. In tehnično gledano zakon v takih primerih niti ne zahteva, da bi se dejansko sklenile nove pogodbe o zaposlitvi. Samo spremeni se zavarovanje iz enega delodajalca na drugega. Delavci ostajajo v delovnem razmerju, kot so bili do sedaj. V primeru, da pride do sklenitve nove pogodbe o zaposlitvi, pa mora novi delodajalec vsem tako prevzetim delavcem zagotavljati enake pravice iz delovnega razmerja, kot so jih imeli pri prejšnjem delodajalcu in sicer še za obdobje 2 let po prenosu oziroma prevzemu. Kaj pa, če se v tem času spremenijo, poslabšajo delovne razmere? Ima delavec pravico, da odpove pogodbo o zaposlitvi in ohrani vse pravice, kot jih je imel pri prejšnjem delodajalcu. Pomeni, on sicer odpoveduje, ampak se v takem primeru smatra takšna odpoved kot odpoved iz poslovnega razloga, kot da jo je on prejel. Ohrani pravico do odpravnine, do odpovednega roka, kot da bi njemu bila odpovedana pogodba o zaposlitvi. On v bistvu zahteva izpolnitev svojih pravic in ker jih ne dobi, je pač on tisti, ki poda odpoved zaradi razlogov na strani delodajalca.
Če se morda zdaj nekoliko premakneva naprej v samo vsebino, recimo delovni čas, odmori, počitki, dopust, a ne? Kako je recimo s tem spoštovanjem pravil, kako jih spoštujemo zaposleni, kako jih moramo spoštovati zaposleni na eni strani in kako delodajalci na drugi strani? Tako. Delovni čas, odmori, počitki, dopusti je eno izmed področij, za katere bi delodajalcem svetovala, da jih interno jasno opredelijo in uredijo z pravilnikom o delovnem času. Sam zakon nam seveda določa okvirje, znotraj katerih moramo delovati, lahko pa te okvirje seveda sami podrobneje uredimo. Delodajalec obe pogodbeni stranki skleneta delovno razmerje za polni delovni čas, ki se po zakonu šteje kot 40 ur na teden, to je polni delovni čas. Lahko pa se določi tudi krajši delovni čas, vendar ne krajši od 36 ur, ukolikor takšno obdobje opredeljuje kolektivna pogodba. Se pravi, če kolektivna pogodba določi, da je 36-urni delovni čas za posamezno delovno mesto, takšno kot polni delovni čas, se to šteje enako kot 40-urni delovni čas. Delodajalec mora opredeliti začetek in konec opravljanja dela. To najlažje naredi z internimi pravili. Organizira delovni proces v delovnem času in sicer določi bodi si eno delovno izmeno, ki bo trajala od, ne vem, 6. do 14. ure, dve delovni izmeni, tri delovne izmene, lahko tudi prerazporejen delovni čas, pač vse v skladu s potrebami delovnega procesa. Delavci smo se tem pravilom dolžni podrediti in seveda na delo pravočasno prihajati in tudi ne zapuščati delovnega mesta pred iztekom našega delovnega časa. Oboji smo dolžni spoštovati pravila o odmorih, počitkih in sicer vsi zaposleni imamo pravico do 30-minutnega odmora med delovnim časom. V primeru, da delamo za krajši delovni čas, ker smo pač sklenili ustrezno pogodbo o zaposlitvi za krajši delovni čas, bodi si zaradi invalidnosti, starševskega varstva, ker je imel delodajalec potrebo po tem, da delamo krajši delovni čas, nam pripada pravica do odmora med delovnim časom v sorazmerju. Pomeni, delati moramo vsaj 4 ure in nam pripada polovica odmora, torej 15 minut, in pa seveda potem ustrezno, če delamo 6 ur, približno 22 minut in tak naprej. Počitki, ki nam morajo biti zagotovljeni, so dveh vrst in sicer dnevni počitek, ki nam mora biti zagotovljen, je v trajanju 12 ur. V primeru prerazporejenega delovnega časa, o katerem bova verjetno spregovorili nekoliko kasneje, 11 ur. In pa tedenski počitek, ki mora biti dolg vsaj 24 ur v 7 dneh. Kako pa je potem z nadurnim delom, recimo, ja, če se pojavi? Nadurno delo je vsako delo oziroma je delo, ki ga opravljamo preko polnega delovnega časa. Specifika nadurnega dela je, da je zakonsko strogo regulirano. Zakon natančno določa primere, kdaj se lahko odredi nadurno delo in je te razloge spet potrebno strogo spoštovati. Zaposleni pogosto zamenjujemo nadurno delo s prerazporejenim delovnim časom, pa bi morda zdaj tukaj opozorila na to razliko. V primeru, da delodajalec danes pristopi do vas in vas prosi, da po službi ostanete še 2 uri oziroma toliko časa, da zaključite določen projekt, vendar največ 2 uri, se takšno delo šteje kot nadurno delo. Nadurno delo se odredi zmeraj pisno, vendar, če je iz okoliščin primera to nemogoče zagotoviti takoj, se lahko zagotovi tudi kasneje. Pomeni, najprej vas delodajalec obvesti ustno in do izteka tekočega tedna
tudi še pisno odredi opravljanje tega nadurnega dela. Za nadurno delo zakon predvideva tudi dodatek pri plači. Pogosto se pojavi vprašanje, zakaj je nadurno delo tako strogo regulirano in tudi na nek način nagrajeno z dodatkom pri plači. Razlog je v tem, da je odrejeno nenadno. Delavec si v takem primeru ne more ali pa za veliko težavami organizira svoj prosti čas, obveznosti, ki jih ima v prostem času. Če pa vas isto delodajalec danes prosi, da do petka opravite ta isti projekt, in si vi lahko sami odredite, kdaj boste ta projekt dokončali. Ali pa tudi vam reče, prosim, v četrtek bi pa mi ta projekt dokončali, gre pa za prerazporejen delovni čas. To je pa tisti delovni čas, ki ga bo delavec lahko izkoristil, uro za uro. V tem primeru si bo delavec od danes pa do četrtka že lahko nekako organiziral morebitno varstvo za otroke, prestavo, določene druge obveznosti, ki jih je morda imel planirane. In zaradi tega je tukaj manj stroga ureditev odrejanja takšnega delovnega časa. Edino, kar pa dejansko tukaj je strožje, je to, da mora delodajalec prerazporejen delovni čas obvezno odrediti vnaprej, ker ima dovolj časa. In tudi ure, ki so oddelane v prerazporejenem delovnem času, se koristijo torej ura za uro. Če bi v četrtek vi delali 4 ure dlje, bi lahko te 4 ure potem izkoristili v petek ali pa enkrat v prihodnjem tednu oziroma v referenčnem obdobju 6 mesecev. Če bi pa vam delodajalec odredil prerazporejene ure recimo na praznik, ali na nedeljo, bi pa za to obdobje bili tudi upravičeni do dodatka za delo v manj ugodnem delovnem času. Pomeni, ure bi vseeno izkoristili, ampak pri plači vam bi se pa za te ure priznal dodatek v odstotku, kot ga določa bodi si vaša kolektivna pogodba ali pa imate to opredeljeno v pravilniku o plačah. Mogoče še kakšen stavek o dopustu, koliko recimo, kako je pa to nekako urejeno dopust recimo delavca s pogodbo? V pogodbi o zaposlitvi načeloma posebnih ureditev glede letnega dopusta ne zapisujemo. To je spet eno področje, ki ga naj delodajalec uredi izven same medsebojne ureditve z delavcem, saj želi to področje urediti za vse zaposlene enako. In bo postavil neka pravila, na podlagi katerih bo potem odmerjal letni dopust vsako leto. Mogoče samo eno zelo konkretno vprašanje. A lahko delodajalec reče, da moram do konca leta izkoristiti ves letni dopust, recimo do konca tekočega leta? Poleti smo izkoristili recimo 10 dni kolektivnega dopusta in potem zdaj do konca leta še ves dopust. Skratka, ne smem ga prenašati v naslednje leto. Letni dopust je namenjen regeneraciji delavca v letu, ko opravlja delo. Letni dopust koristimo v skladu z zahtevami delovnega procesa in pa seveda tudi delodajalca, ki organizira delovni proces. In če delodajalec oceni, da bo zanj oziroma za delovni proces najbolje, da se letni dopust v celoti izkoristi v letošnjem letu, absolutno lahko to zahteva. Zakon sicer omogoča prenos dela letnega dopusta v prihodnje koledarsko leto, vendar določa oziroma ta prenos pogojuje z sporazumom, se pravi s strinjanjem delodajalca in dejansko ima delodajalec to možnost, da onemogoči prenos letnega dopusta, če ocenjuje, da to ne bi dobro delo za delovni proces. Če mogoče samo z nekaj stavki rečete o kršitvah delovnih obveznosti, o sankcijah, o tem bomo sicer naredili tudi eno izmed prihodnjih oddaj, ampak samo tako na kratko, recimo razlikovanje med kršitvijo za opozorilo in odpovedjo, različni disciplinski postopki. Ja. Zakon o delovnih razmerjih predvideva dva različna postopka,
ko delodajalec lahko ukrepa zoper delavca, ki krši delovne obveznosti. In sicer tukaj lahko govorimo o odpovedi pogodbe o zaposlitvi in pa o disciplinskem postopku. Ko se odločamo oziroma ko govorimo o odpovedi pogodbe o zaposlitvi, spet ločimo dva postopka, in sicer redna odpoved in pa izredna odpoved pogodbe o zaposlitvi. Vsi trije se pa med seboj razlikujejo po tem, kolikšna škoda je nastala za delodajalca. In glede na nastalo škodo se bo potem delodajalec tudi od primera do primera odločal, katerega od postopkov bo izbral in potem tudi izvajal ustrezne ukrepe proti takšnemu delavcu. Morda tukaj res na hitro samo še zanimivost, da pa ne glede na to, katerega izmed postopkov bo delodajalec izbral, v vsakem primeru lahko od delavca zahteva povrnitev škode, ki mu je zaradi kršitve delovnega razmerja strani delavca nastala. Ko ste mimo grede, ko ste omenili povrnitev škode, ta je nekako zapisana oziroma tudi pri tej zakonsko prepovedani konkurenčni dejavnosti, torej tako po domače klauzula v pogodbi, ki jo nekako, s katero se delavec verjetno strinja, ko jo podpiše, ko pa do tega pride, je pa malo težav včasih. Ja. Tukaj so stališča stroke rahlo deljena. Torej, kar se tiče same prepovedi konkurenčne dejavnosti med trajanjem delovnega razmerja, ni nobenega dvoma. Delavec, ki bi se ukvarjal z dejavnostjo, ki bi bila delodajalcu konkurenčna, brez njegovega soglasja te dejavnosti ne sme opravljati v popoldanskem času. Pogosto delavci vprašajo, kaj pa, če bom jaz opravljal nekaj, kar sploh nima nobene veze z mojim delodajalcem, ali moramo vseeno pridobiti njegovo soglasje. Tehnično gledano ni potrebno, zato za delavca načeloma ne bi nastala nobena sankcija, ampak vseeno se mi zdi zaradi medsebojnih odnosov je lepše, prijaznejše, če stopimo do delodajalca in mu povemo, da želimo odpreti popoldanske SP in se bomo ukvarjali s posamezno dejavnostjo in zaprosimo delodajalca za soglasje. Bi pa tukaj opozorila, da tak delavec, ki se ukvarja s kakršnokoli popoldansko dejavnostjo, mora tudi v tem popoldanskem času biti delodajalcu na razpolago. Če bi ga delodajalec potreboval zaradi začasne prerazporeditve delovnega časa ali odreditve nadurnega dela. Ne more mu biti popoldanska dejavnost razlog, da on ne bo ugodil delodajalčevi upravičeni zahtevi po opravljanju njegovega dela izven rednega delovnega časa. Kar se pa tiče prepovedi opravljanja konkurenčne dejavnosti po prenehanju delovnega razmerja, je pa nujno, da je leta zapisana v pogodbi o zaposlitvi časovno omejena in da so tudi v pogodbi o zaposlitvi zapisane pravice, ki gre do obema pogodbenima strankama v primeru tako spoštovanja kot tudi kršitve te konkurenčne prepovedi. Tukaj morda opozorilo delodajalcem, da lahko konkurenčno omejujemo zaposlene samo v primeru, da smo našemu zaposlenemu dejansko dali znanje, ki ga on ni mogel dobiti nikjer drugje, kot pa samo pri nas. Bodi si znanje, bodi si informacije, ne vem, poslovni partnerji, popusti, ki jih dajemo posameznemu poslovnemu partnerju. To so zagotovo podatki, ki za takšnega zaposlenega lahko pomenijo konkurenčno prednost in takšnega delavca lahko omejujemo s konkurenčno klauzulo. Če se pa delavec pri nas nauči stružiti na CNC stroju, pa bi to lahko še pri 100 drugih zaposlovalcih v Sloveniji naredil, pa to ni njegova konkurenčna prednost pri zaposlitvi in dejansko je takšna konkurenčna klauzula skoraj da brezpredmetna v sami pogodbi o zaposlitvi. Če ko pride do prenehanja delovnega razmerja in delodajalec dejansko želi uveljavljati konkurenčno klauzulo, je priporočljivo, da o tem delavca obvesti
in delavec mora v takem primeru pred zaposlitvijo pridobiti soglasje od svojega zdaj že bivšega delodajalca, da mu omogoči zaposlitev oziroma mu dovoli zaposlitev in v primeru, ko mu delodajalec takšno zaposlitev zavrne, je delavec upravičen do nadomestila, ki sta ga s pogodbo o zaposlitvi dogovorila za čas spoštovanja konkurenčne klavzule. Mora biti pa dejansko vse nekako določeno s pogodbo. Tako. Tukaj mora biti jasno izraženo strinjanje obeh pogodbenih strank. Ni dovolj, da bi to delodajalec urejal v splošnih aktih. Obvezno mora biti to zapisano v pogodbi o zaposlitvi. Če ni, se smatra, da konkurenčna klavzula ni dogovorjena. In tudi, če nima vseh potrebnih določil, predvsem, če ni dogovorjena višina nadomestila za spoštovanje konkurenčne klavzule, se je v praksi že izkazalo, da je takšna konkurenčna klavzula brezpredmetna, kot da ni zapisana. Nekaj o poskusnem delu ste čisto na začetku omenili pri teh starih pogodbah za določen čas, ki so veljale po starem zakonu, pa vendarle, kako je s poskusnim delom dejansko v času trajanja pogodbe? Torej, poskusno delo mora biti obvezno spet dogovorjeno v pogodbi o zaposlitvi. Delavec mora pred sklenitvijo pogodbe o zaposlitvi oziroma pred nastopom dela biti seznanjen s kriteriji, ki so postavljeni za to delovno mesto in ki jih mora izpolniti za to, da bo poskusno delo tudi uspešno dokončal. Ob samem nastopu delovnega razmerja mora biti tudi opredeljeno trajanje poskusnega dela, ki je lahko dolgo maksimalno 6 mesecev. Oziroma ustrezno manj, če tako določajo posamezne kolektivne pogodbe. V času trajanja poskusnega dela delavca spremljamo, da je dejansko sposoben opravljati delo. Morda je tukaj na mestu opozorilo predvsem delavcem, da poskusno delo ni namenjeno temu, da se delavec uči opravljanja dela, ampak dokaže, da ga že zna opravljati. Zato mu tudi že na začetku postavimo zahteve, ki jih od njega pričakujemo, da jih bo do izteka poskusnega dela izpolnil, uspešno opravil in se bo na podlagi tega potem tudi delovno razmerje nadaljevalo. Poskusno delo je pa namenjeno predvsem temu, da delavec, ki že obvlada posamezen delovni proces, morda tega ne zna opravljati na naših strojih, ne pozna točno naših postopkov dela in se zato dogovori poskusno delo, da se delavec prilagodi našim zahtevam in potem ob koncu poskusnega dela že tudi povsem samostojno opravlja delo. Poskusno delo lahko določimo zmeraj, ko na novo zaposlimo delavca, lahko pa tudi, ko je delavec pri nas že v delovnem razmerju, pa ga premestimo na drugo delovno mesto. Se tudi takrat lahko dogovori poskusno delo, katerega posledica je spet lahko prenehanje pogodbe o zaposlitvi zaradi neuspešno opravljenega poskusnega dela. Druga možnost je pa, da v tej pogodbi dogovorimo možnost, če delavec ne opravi poskusnega dela po tej novi pogodbi o zaposlitvi, da se vrne na staro delovno mesto. To je predvsem v primeru, ko imajo delodajalci sistem napredovanja organiziran tako, da delavci prehajajo iz manj zahtevnih delovnih mest na više zahtevna delovna mesta. Kako pa je z izobraževanjem na delovnem mestu? Vsi zaposleni smo se dolžni permanentno usposabljati, izobraževati za to, da kakovostno opravljamo svoje delo. Določena izobraževanja delamo zaradi lastnih želj, potreb. Določena moramo upravljati zato, da zadostimo potrebam delovnega procesa. V primeru, da je usposabljanje organizirano v imenu delodajalca oziroma na zahtevo delodajalca, nosi stroške in breme takšnega izobraževanja oziroma usposabljanja v celoti delodajalec. Vkolikor se mi izobražujemo v lastnem interesu, pa lahko pravice izobraževanja uveljavljamo v skladu z dogovorom z delodajalcem. Se izobražujemo z namenom, da pridobimo novo stopnjo izobrazbe. Nam določene pravice priznava že tudi sam zakon o delovnih razmerjih. Določene pravice spet širijo kolektivne pogodbe. V vsakem primeru, ko se pa izobražujemo v interesu delodajalca, pa je to, kot sem že rekla, gre
čas in strošek organizacije izobraževanja v breme delodajalca. Tudi, če je to moj prosti čas, če je to sobota. Tako, v tem primeru bi rekla, da gre za prerazporejen delovni čas, ko boste, ne vem, v soboto se zbrali zaposleni in se izobraževali, pa boste te ure potem lahko koristili enkrat drugič. Nekako tak najbolj občutljiv ali pa zelo občutljivo področje je tudi plača. Kaj je osnovna plača? Kaj zajema plača? Torej, osnovna plača je tista plača, ki je določena s pogodbo o zaposlitvi, s katero delodajalec in delavec določita plačilo, ki ga bo delavec prejel za svoje opravljanje dela. Običajno se osnovna plača določi za poln delovni čas, 174 ur na mesec, razen če je s pogodbo o zaposlitvi določeno drugače. In ta plača nekako odraža naše, v narekovaju, normalno, povprečno, skrbno opravljanje dela. Seveda pa je potem plača, ki jo mi mesečno prejemamo, pa odvisna še od drugih dejavnikov. Tako se na osnovno plačo potem prištevajo vsi dodatki. Nekateri dodatki so določeni z zakonom, nekateri s kolektivnimi pogodbami in so potem tudi seveda osnova za izračun nadomestila v primeru naših začasnih odsotnosti z dela, bodi si zaradi koriščenja letnega dopusta, bodi si bolniških odsotnosti. Plače, ki jih prejemamo, so tudi osnova za izračun odpravnin, nadomestila na zavodu, pokojnine. V samo plačo so všteti dodatki za delovno dobo, ta dodatek določa zakon o delovnih razmerjih, potem dodatek za delo v manj ugodnem delovnem času, kot so nočne izmene, dodatek za delo na praznik ali nedeljski dodatek. Vse to nekako spada v plačo. Kaj, če delavec ugotovi, da mu delodajalec ne plačuje prispevkov? Kaj lahko naredi v tem primeru? V bistvu to preverimo na najbližji enoti Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. In če ugotovite oziroma ugotovi delavec, da delodajalec te svoje obveznosti ne izpolnjuje, lahko začne s postopkom odpovedi pogodbe o zaposlitvi, kar pomeni prvi njegov korak je, da obvesti delodajalca, da od njega zahteva, da odpravi pomanjkljivost, obvesti o tem tudi inšpektorat za delo in v primeru, da delodajalec v 30 dneh svojih obveznosti ne izpolni, lahko delavec začne s postopkom odpovedi pogodbe o zaposlitvi. Kaj pa, če delavec ne dobi plače, tako kot je po pogodbi? Enako, zakon v členu, kjer govori o izredni odpovedi delavca, določa pogoje, kdaj lahko delavec poda odpoved, torej izredno odpoved pogodbe o zaposlitvi. In eden izmed razlogov je tudi ta, da delodajalec ne izplačuje plače v skladu z zakonom. Postopek je enako, kot sem omenila prej. Najprej obvesti delodajalca, mu poda zahtevo za odpravo pomanjkljivosti, o tem obvesti inšpektorat in po izteku 30-dnevnega obdobja lahko vloži izredno odpoved. Morda zanimivost, v takem primeru, če je izredna odpoved upravičena, delavec uživa enake pravice, kot če bi sam prejel odpoved pogodbe o zaposlitvi iz poslovnega razloga s strani delodajalca. Varovanje delavčeve osebnosti je tudi ena izmed stvari, ki bi mu morale biti zagotovljene. Tako. Delavčeva osebnost je zelo občutljiva tema. Kje je meja, ko posegamo v njegovo osebnost, je zelo različen pojem. Pri posameznem delavcu posežemo v njegovo varovano območje prej, drugi ima polje tolerantnosti širše. Zakon o varnosti in zdravju pri delu določa, da mora delodajalec sprejeti ukrepe,
ki jih zapiše v pravilniku, s katerimi bo varoval delavčevo osebnost, preprečeval morebitno trpinčenje, zlorabo delavcev. In to je eden izmed pravilnikov, ki jih mora imeti sprejetega vsak delodajalec. Ob tem, da mora delodajalec sprejeti pravilnik, mora imenovati tudi odgovorno osebo pri sebi, ki bo sprejemala prijave o morebitnem trpinčenju, prekoračitvi pravic iz poseganja v delavčevo osebnost in ta oseba potem ustrezno ukrepa, če pride do takšne prijave. Gotovo se dogajajo tudi določene posebnosti med trajanjem delovnega razmerja, če morda omeniva eno, po poteku porodniškega dopusta. Ali sme delavka ali delavec se odločiti, da dela 4 ure dnevno, 4 ure koristi starševstvo, je to delavčeva pravica ali se mora s tem strinjati delodajalec? V bistvu je to delavčeva pravica, ki jo določa zakon. V takšnem primeru delavec zgolj obvesti delodajalca, da bo koristil to svojo pravico. Delodajalec in delavec skleneta pogodbo o zaposlitvi za krajši delovni čas, ki jo mora delavec predložiti na Centru za socialno delo, da mu razliko do polnega delovnega časa prispevke plačuje država in tak delavec ima v bistvu pravice, kot da bi delal poln delovni čas. Kaj pa, če se delodajalec s tem ne strinja in od delavca zahteva, da pride delat za 8 ur? Bi pa rekla, da tukaj gre spet za kršitev s strani delodajalca, ko delavec pač ukrepa v skladu s prej omenjenim, ko sva se pogovarjali o plači in o prispevkih. Torej, to ni v pristojnosti delodajalca, da bi odobril koriščenje starševskega dopusta. Gre zgolj za obvestitev delodajalca, naj pa opozorim, da pa delodajalec ima pravico, da pa odredi, na kak način bo delavec opravljal delo v tem skrajšanem delovnem času. Torej, dogovorita se za polovični delovni čas. Poln delovni čas je določen na tedenski ravni, 40 ur na teden. In če bo ta delavec, delavka, želela opravljati delo v polovičnem delovnem času, bomo v pogodbi o zaposlitvi to opredelili kot 20 ur na teden in bo delodajalec pa dejansko lahko odrejal, ali bo ta delavka, delavec, prihajal na delo vsak dan po 4 ure ali morda dvakrat po 6 ur in enkrat 8 ur, ne, enkrat 4 ure, da dobimo 20 ur. Torej, na kak način bo delavec opravljal delo, odreja delodajalec, ne more pa odrejati, ali bo oziroma ne bo lahko delo krajši delovni čas. Prenehanje delovnega razmerja bo tema, ki se je bomo lotili tudi v eni od naših prihodnjih oddaj. Mogoče na kratko, kar verjetno veliko je vrst prenehanja, veliko je tudi potem obveznosti, ali jih ima delodajalec, ali jih ima, ne vem, delavec ob prenehanju delovnega razmerja, pa tako na kratko, če ne drugače, da potem prisluhnejo, nas pogledajo spet v naslednji oddaji. Ja, najprej bi izpostavila, da ločimo redno in pa izredno odpoved pogodbe o zaposlitvi in sicer vsaka odpoved nastopi v primeru, ko se zgodijo določene situacije. Pri redni odpovedi morajo pri delodajalcu dejansko nastati okoliščine, ki jih določa zakon. In te okoliščine morajo biti objektivne, se pravi take, da bi jih uporabljali zoper vsakega zaposlenega, če bi nastopile. Najpogostejši razlog je poslovni razlog, ko delodajalec več ne posluje dobro oziroma delovni proces organizira drugače. Potem je razlog, ki nastopi na strani delavca, je nesposobnost in pa seveda tudi krivdni razlog, ko delavec krši pravila delovnega razmerja. Pri redni odpovedi pogodbe o zaposlitvi strani delavca dejansko ni potrebno, da obstajajo kakršnekoli razlogi. Delavec preprosto pisno poda odpoved in po izteku odpovednega roka se mu delovno razmerje izteče. Pri izredni odpovedi pogodbe o zaposlitvi, ki pa je skrajno sredstvo za prenehanje delovnega razmerja, pa zakon na obeh straneh, tako na delavčevi kot na delodajalčevi,
taksativno našteva razloge, kdaj je možno podati izredno odpoved in samo v teh primerih je dejansko veljavna takšna odpoved. Morda samo kot zanimivost, razlika med eno in drugo obliko odpovedi je ta, da v primeru izredne odpovedi pogodbe o zaposlitvi, pogodbena stranka, ki prejme odpoved, nima pravice do odpovednega roka. Kar pa pri redni odpovedi je. Saj je v primeru izredne odpovedi situacija oziroma kršitev tako huda, da ni mogoče tudi en dan več ne nadaljevati delovnega razmerja. Omenjali ste že, kakšne so obveznosti delodajalca ob prenehanju za določen čas, pa morda še samo, kako je torej z sorazmernim deležem letnega dopusta, regresa, odpravnine? Za odpoved, recimo pogodbe o zaposlitvi za nedoločen čas, tako. Predvidevam. Ja. V primeru, da delodajalec ali pa tudi delavec odpoveduje ta pogodbo o zaposlitvi med tekočim letom, za vsak mesec dela delavcu pripade 1/12 letnega dopusta in pa tudi 1/12 regresa. Letni dopust naj delavec izkoristi do izteka odpovednega roka. Regres se mu izplača v primeru, da pride do prenehanja delovnega razmerja pred iztekom meseca junija, takrat kot tudi vsem ostalim, se pravi najkasneje 30. junija. Če pa kasneje, pa je seveda delavec že prejel ves regres, recimo da pride do prenehanja pogodbe o zaposlitvi v septembru. V takem primeru ima delodajalec pravico od delavca terjati preveč izplačan regres, lahko pa terja tudi vračilo stroška, ki je delodajalcu nastal zaradi tega, ker je delavec izkoristil že ves letni dopust, pa mu pravzaprav ne pripade, ker je prišlo do prenehanja delovnega razmerja pred iztekom koledarskega leta. Verjamem, da bo to tema, ki bo zanimiva tudi za eno prihodnjih oddaj. Za danes, gospa Rosvita Novak, hvala lepa za obisko studiju, za vse informacije, ki ste nam jih podali in nasvidenje čez mesec dni. Nasvidenje. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vam hvala lepa za pozornost in ne pozabite, strokovnjak svetuje spet čez mesec dni. Nasvidenje.